Monsignor Stanislav Zore je med slovesno svetomašo v Ljubljanski stolnici prejel škofovsko posvečenje in bil tako umeščen za 36. rezidencialnega škofa Ljubljanske nadškofije. Škofje posvečevalci so bili nunci Julius Janoš, novomeški škof Andrej Glavan in celjski škof Stanislav Lipovšek. Slovesnosti se je udeležil tudi kardinal Franc Rode. Slovesno se je za novega nadškofa začelo v frančiškanski cerkvi na Tromostovju v Ljubljani, kjer je do imenovanja za nadškofa deloval kot provincial frančiškanov v Sloveniji. Tam so se od njega poslovili sobratje frančiškani ter drugi redovniki in laiki, ter mu izročili priložnost na darila, med katerimi je bil tudi križ. Sledila je procesija do sedeža nadškofije Ljubljana, kjer je bila slovesna svetomaša v Ljubljanski stolnici. Nunci Januš je v nagovoru po evangeliju spregovoril o prazniku Kristusa Kralja Vesoljstva, katerega vir dostojanstva ni posvetna oblast, ampak žrtev na križu. Pravi Kristusovi učenci zato po njegovih besedah ne pričakujejo, da bodo imeli oblast tega sveta, a po drugi strani ne morejo biti ravnodušni, če drugi nočejo spoštovati zakonov stvarnika Kralja Vesoljstva. Zato je naloga kristijanov pričati o vstajenju in prenašati sporočilo, da je umrli in vstali Kristus Kralj Vesoljstva in da je za nas pot resnica in življenje. Škof mora kot pričevalec štajenja oznanjevati evangeljsko besedo. Papež je to tako povedal, ker beseda vera prihaja iz oznanjevanja, potrebujemo škofe kerigme. Ljudi, ki bodo ohranjali nauk, ne da bi merili, kako daleč živi svet od resnice, ki je v njem, ampak da bi očarali svet, ga očarali z lepoto ljubezni, da bi ga zapeljali s svobodo, ki jo podarja evangelij.
Nadškof Stanislav Zore se je ob sklepu svete maše najprej zahvalil Bogu in ga prosil, naj mu stoji ob strani. Zahvalil se je papežu Frančišku za imenovanje, apostolskemu nunciju in škofoma so posvečevalcema, staršem, družini, redovnikom, vsem, ki so pomagali pripraviti slovesnost, ter dejal. Vsem vam, pomembnim in preprostim, učenim in neukim, zdravim in bolnim, starim in mladim, svetim in grešnim. Vsem vam kličem, veselite se v Gospodu in vašega veselja vam ne bo nihče vzel. Mir in dobro, bratje in sestre. Slovesnosti v Ljubljanski stolnici so se poleg domačih nadškofa Stanislava Zoreta udeležili tudi številni verniki, duhovniki, redovniki, redovnice, škofje, nadškofje iz domovine in sosednjih držav, pa tudi predstavniki javnega življenja.